Z nami je pa že naš drugi gost, profesor dr. Gregor Žvelc, specialist klinične psihologije, psihoterapeut in supervizor, je soustanovitelj in direktor Inštituta za integrativno psihoterapijo in svetovanje, zaposlen pa je kot izredni profesor za klinično psihologijo na oddelku za psihologijo Filozofske fakultete v Ljubljani in na oddelku za psihologijo v Kopru, Univerze na Primorskem. Dragi gledalci, naj vas še enkrat spomnim, da lahko svoje vprašanja postavite na strani Slido, do katere dostopate preko linka v opisu. Profesor Žvelc, jaz pa vam kar predajam besedo. Ok, najlepša hvala. Mogoče samo, če omogočite deljenje ekrana, ker mi piše, da ne morem deliti. Aha, zdaj pa bo. Ok, lepo pozdravljeni z moje strani. Danes bomo govorili o terapevtskem odnosu in spremembah v psihoterapiji. Tako da morda lahko pomislite tisti, ki ste že bili v psihoterapiji, kaj vam je v psihoterapiji pomagalo. In tisti morda, ki še razmišljate, da bi šli na psihoterapijo, lahko za trenutek pomislite, kakšen odnos bi želel imeti, se pravi, kakšen bi rabil biti psihoterapevt. Tako da tok za trenutek, če pomislite na to. In gremo naprej na temo. Namreč, ko vprašam moje študente o tem, kakšen odnos bi želeli imeti s terapevtom, je zanimivo v bistvu, da to, kar povedo, je zelo skladno z raziskavami psihoterapije. In številne raziskave psihoterapije ugotavljajo, da je psihoterapevtski odnos konsistentno povezan z uspešnim izidom psihoterapije. Se pravi, če imamo dober kvaliteten odnos, psihoterapevtski odnos, je to povezano s pozitivnimi izidi. Ker je v bistvu tudi logično, ne? Če se ne bomo počutili varno v odnosu, če ne bomo imeli občutek, da nas terapevt razume, verjetno tudi ostale vsebine psihoterapije ne bodo učinkovale. Ne? Tako da psihoterapevtski odnos je dejansko skupni faktor različnih psihoterapevtskih pristopov. Tako kognitivno-vedenske terapije, psihoanalitične, integrativne in tako naprej. Imajo pa različne psihoterapevtske smeri, različen pogled na psihoterapevtski odnos. Nekatere smeri ga vidijo predvsem kot predpogoj za spremembo, nekatere smeri pa kot temeljni proces spremembe. O tem bomo tudi govorili. Zdaj, kaj govorijo raziskave, kateri so te učinkoviti elementi psihoterapevtskega odnosa? Tako da Norcross in Vampol sta naredila pregled številnih raziskav in sta nekako ugotovila, da so učinkoviti naslednji elementi. To je terapevtska delovna alijansa, ki se nanaša na skladnost med klientom in terapevtom o ciljih terapije in obenem se nanaša na pozitivno čustveno vez. Dokazano je tudi učinkovita empatija. Se pravi, da ima klient občutek, da ga terapevt resnično razume, da resnično razume njegov notranji svet. Sprejemajoč odnos, ki se nanaša na to, da imajo klienti občutek, da jih terapevt v bistvu sprejema, da sprejemajo tudi tiste aspekte njih, ki se njim samim zdijo v bistvu kot sramotni, kot težki, kot nesprejemljivi. Ne? In včasih klienti dejansko na koncu terapije povedo, da jim je zelo veliko pomenil, se pravi, da je terapevt sprejel naprimer njihovo žalost, jezo, strah v nasprotju s drugimi odnosi, ki so na nek način delovali negativno v odnosu do njihovih čustev in ranljivosti. Naslednji element je zbiranje in dajanje povratne informacije klientu, ki se nanaša na to, da je pomembno popraševati kliente o tem, kako se počutijo v terapiji, kako jim je. Ne, lahko včasih vprašam,
ob koncu terapije ali pa med terapijo, kako pa se počute v najnem odnosu? Ali pa s kakšnimi počutki prehajate danes? In na ta način bomo lahko zvedeli, kako je klientu na terapiji. In v primeru, če bo klient rekel, joj, zadnjič pa niste razumeli, zadnjič sem pa imel občutek, da ste me zgrešili, bomo lahko potem delali na tem. Na sprotnem primeru ne bomo vedeli tega, ne? Ker doskrat klienti sami ne povedo, kako jim je v terapevtskem odnosu. Naslednji element je kongruentnost, pristnost. To pomeni, da terapevt dejansko je skladen sam s sabo. Da ko je empatičen, to dejansko čuti, se pravi, da ni umeten. Ne? Da ima klient občutek, da v bistvu terapevt resnično stoji za tem, kar reče, kar misli. Ne? Potem spodbujanje pozitivnih pričakovanj, to se je izkazalo tudi kot koristno. Dostkrat klienti na začetku terapije vprašajo, ali je še kaj upanja zame? Ne? Ali mi bo to sploh pomagal? In spodbujanje pozitivnih pričakovanj, se pravi, da bo pomagal, da obstaja možnosti, ne, seveda je pozitivno povezano z izidi terapije. Potem pa imamo še terapevtovo upravljanje s kontratransferjem. Kontratransfer se nanaša na vse čustvene reakcije, ki jih ima terapevt v odnosu s klientom. Ne, in včasih bo lahko terapevt čutil zelo težka čustva, kot je strah, grozo, žalost, jezo. In pomembno je, da on zna s tem shajati, da zna regulirati ta občutja, zato da to ne bo motil odnosa s klientom. In popravljanje motenj v aliansi. To pomeni, da če pride do nekih motenj, napak v odnosu, da nekako delamo s tem. Ne? O tem bomo več govorili kasneje. Kaj pa so negativni elementi? V bistvu ravno nasprotno temu, kar smo zdaj rekli. To je terapevtova konfrontacija. Če je terapevt zelo konfrontativen, to lahko zelo moti odnos. Tudi negativni procesi, da je terapevt kritičen, sovražen, nesprejmajoč, očitno, ne? Verjetno ne pripomore k terapiji. Potem terapevtove predpostavke o klientovem doživljanju. Se pravi, da je terapevt preveč centriran v svojih predpostavkah, v svoji teoriji, namesto, da bi probal razumeti klientovo izkušnjo. To se nanaša tudi z naslednjimi, kot je pretirano osredotočenost na lastno perspektivo, rigidnost, da se terapevt ne prilagaja klientu. In v zadnjem času so ugotovili tudi, da negativno deluje neupoštevanje specifike kulturnega ozadja klienta. Je zelo pomembno imeti v mislih, iz katerega kulturnega ozadja konteksta prihaja klient in se na to potrebno prilagoditi in uglasiti. Ok, mi smo pred časom, kolegica Modičeva, smo naredili tudi raziskavo kvalitativno o tem, kaj pa slovenski terapevti, slovenski klienti poročajo o terapiji, kaj je njim pomagalo. Tako da ona je naredila intervjuje s klienti, ki so obiskovali vsaj eno leto integrativno terapijo in v bistvu smo prišli do podobnih procesov. To je do empatije, sprejemanja, ujemanja. Pri ujemanju so rekli, kada so se nekako zaštekali s terapeutom, kada so se nekako ujeli v teh tudi v nekih osebnih karakteristikah. Potem občutek povezanosti s terapeutom, varnosti in zaupanja. Obenem so pa vsi poudarjali tudi neko novo odnosno izkušnjo, da je prišlo med klientom in terapeutom do nečesa novega v odnosu, kar morda niso nikoli prej doživeli. Kako terapevtski odnos vpliva na spremembo v psihoterapiji? Se pravi, na kakšen način pa vpliva na spremembe? Po eni strani je predpogoj za uspešno izvajanje tehnik in metod, obenem terapevtski odnos omogoča čustveno in fiziološko regulacijo in omogoča korektivno odnosno izkušnjo. In zdaj si bomo pogledali vsega od teh aspektov.
Najprej terapevtska delovna alijansa, ki je tudi eden od faktorjev, ki se je izkazal kot zelo pomemben v psihoterapiji. Verjetno je to eden od faktorjev, ki je najbolj raziskan in ki konsistentno napoveduje psihoterapevtske izide. Zdaj, kaj je delovna alijansa? Gre za strinjanje med klientom in terapevtom o ciljih terapije in o nalogah terapije. Se pravi, da se klient in terapevt strinjata o tem, kam želita jet in kako bosta do tega prišla. To običajno govorimo o terapevtskem dogovoru. Se pravi, klient in terapevt imata dogovor o tem, kaj je problem in kako in kaj so cilji terapije. Obenem je pa za terapevtsko delovno alijanso pomembna ta pozitivna čustvena vez, to je tretja dimenzija, da se klient počuti varno, razumljenega, da se počuti, da ga terapevt resnično sprejema. In vse te dimenzije so med seboj povezane. Ne? Se pravi, če nimamo neke pozitivne čustvene vezi, neverjetne je tudi metode in tehnike ne bodo delovale, ker se bo klient čutil nerazumljenega, nespoštovanega. Obenem pa imamo lahko dober odnos, dobro vez s klientom, vendar ima klient občutek, da v bistvu v terapiji se nič ne dogaja, da ne gremo proti tistim ciljem, ki si jih je v bistvu zamislil. Tako da je potrebno imeti oboje, se pravi dogovor in kontakt. Ne? Predstavljamo si na primer, da klient pride in on bi si v bistvu želel razrešiti na primer panično motno in je slišal, da to gre dokaj hitro, ne? V kakšnih 10-15 srečanjih. Terapevt pa reče, ja, to bo pa trajalo zelo dolgo, ne? Saj leto, dve leti. In če ne bosta tega razrešila, bo lahko prišlo do neke motne v alijansi. Ne? Tako da terapevtska alijansa je nekaj, na kar rabimo biti pozorni čez celo psihoterapijo. Ves čas je pomembno imeti v mislih ta dogovor in kvaliteto odnosa. In v primeru, da pride do motne v alijansi, je potrebno s tem delati. Tako da v terapevtskem odnosu se pravi lahko pride tudi do motenj v alijansi, do prekinitve alijanse. Ne? Klient ima občutek, da ga naprimer terapevt ni razumel, da ga ne spoštuje ali pa da v bistvu se nič ne dogaja. In klient bo lahko reagiral z umikom, naprimer, da ne bo govoril o sebi, o svojih občutkih, da bo mogoče deloval, kot da sodeluje, v resnici pa ne bo delil svojih čustev, svojih doživljanj. Lahko bo tudi enostavno zginil iz terapije počas, ne? In rekel, joj, jaz imam dosti tega, ne? Sicer zelo vljudno. Lahko pa klient direktno konfrontira terapevta in ga napade, naprimer mu reče, da mu terapija nič ne pomaga, da nima smisla, da terapevt ni v redu terapevt, da ni kompetenten in tako naprej. In v primeru, da pride do teh negativnih procesov v terapevtskem odnosu, je potrebno v bistvu s tem delati in na nek način popraviti to motno v odnosu. Tako da to je tudi eden od faktorjev, ki je učinkovit v psihoterapiji. V nasprotnem primeru bodo klienti samo zaključali terapijo in seveda ne bo pozitivnega izida. Ok, naslednji element, ki je tudi zelo pomemben, je, da terapevtski odnos omogoča čustveno regulacijo. Ne? Zdaj, raziskave fiziološke sinhronije kažejo na medsebojno fiziološko povezanost med dvema ali več osebama. Kaj to pomeni? Da na nek način, če smo mi vznemirjeni, bo to imelo vpliv na drugo osebo. Ne? Ugotovili so sinhronost z vidika, naprimer, bitja srca, potenja med dvema osebama, hormonskih nivojev, naprimer. Tako da mi vplivamo drug na drugega na zelo tudi na nek subtilen način. Ne? Tako da lahko si predstavljamo, naprimer, če smo v stiku z nekom, ki je umirjen, topu,
si bomo verjetno tudi mi začeli v bistvu počutiti malo drugače, bolj sproščeno, umirjeno. Ne? In podoben proces se dogaja v terapevtskem odnosu. Klient pride v nekem zelo vznemirenem stanju, je anksiozen, tesnoben in terapevt, ki je prisoten, ki je oglašen, ne, se pravi, omogoča klientu, da se začne pomirjati, da začne regulirati svoje čustveno stanje. Terapevtova prisotnost se bo kazala prek njegovega govora, ki bo nekak topil pogleda, oči. Tako da na nek način bo klientov živčni sistem zaznal terapevtov živčni sistem in se bo uspel regulirati. Tako da tukaj je zelo pomembno oglaševanje terapevta, se pravi, da terapevt oglašen na klientovo čustveno izkušnjo. Se pravi, oglaševanje je v bistvu kot neko kinestetično, emocionalno čutenje druge osebe in hkrati terapevt poda nek recipročen odziv. To ne pomeni zlivanja s klientom. Ne? Naprimer, če je terapevt prestrašen, bo mogoče terapevt deloval na tak način, da bo zagotovil občutja varnosti, stabilnosti, ali pa če je klient žalosten, redljiv, bo terapevt deloval sočutno. Torej, to ne pomeni, da če je klient žalosten, da bo še v bistvu terapevt postal žalosten. To bi pomenil zlivanje. Ne? Ok, se pravi, in to oglaševanje poteka na več nivojih. Eno je čustveno oglaševanje, oglaševanje na čustva, na ritem procesiranja klienta, na ritem govora klienta. Vemo, da včasih določeni klienti govorijo zelo hiter, kot da bi hotel pobegati sami od sebe. In terapevt pomaga na nek način se oglasiti na ritem in ga lahko malo počasni, da lahko v bistvu klient hkrati doživlja in hkrati reflektira, razmišlja o svojem doživljanju. Razvojno oglaševanje, da se oglasimo na klientovo razvojno obdobje, vemo, da lahko klienti regresirajo, ne, v terapiji in se pomaknejo v neko drugo razvojno obdobje, ko je prišlo do neke travmatske izkušnje. In tukaj je pomembno, da ima terapevt v mislih razvojno obdobja in razvojne faze, ne, v katerih lahko pride do neke fiksacije. Kognitivno oglaševanje, oglaševanje na relacijske potrebe in fiziološko oglaševanje, ki se nanaša ravno na to reguliranje avtonomnega živčnega sistema. Še en vidik je pomemben v terapevtskem odnosu in to je terapevtska prisotnost. To je nekaj, kar se raziskuje v zadnjem času in se nanaša kot na neko čuječnost terapevta v terapevtskem odnosu. Se pravi, da je terapevt polno prisoten, polno v stiku s tem, kar on doživlja, in polno v stiku s klientom, polno tukaj in zdaj. In v bistvu ta terapevtska prisotnost omogoča, je nekako kot osnova tudi za ostale intervence, za empatijo, za oglaševanje in omogoča čustveno in fiziološko regulacijo klienta. Ne? Tako da v bistvu v psihoterapiji ni pomembno samo, kaj terapevt reče, ne, ali pa kakšno tehniko, metodo izvede, ampak kako jo izvede, se pravi ta njegova prisotnost v terapevtskem odnosu. Evo, poglejmo si še korektivno odnosno izkušnjo in spremembo v psihoterapiji. Prej smo že rekli, da so klienti v raziskavi omenili, da jim je bilo zelo pomembno, da so nekako v terapevtskem odnosu doživeli neko novo izkušnjo, ki je bila drugačna od teh starih izkušenj, ki so doživeli, kot so bili majhni, ali pa v odnosih z drugimi ljudmi. Tako da korektivna odnosna izkušnja omogoča ponotranjanje pozitivne izkušnje odnosa s terapevtom in hkrati tudi spremembo odnosnih skem in spominsko rekonsolidacijo. O tem bomo zdaj malo več rekli.
Okay. Če pomislimo za trenutek na otroka in pomembne druge osebe, njegove starše, otrok na podlagi izkušenj s pomembnimi drugimi razvije scheme o tem, kakšen je on in kakšni so drugi ljudje. Ne? Naprimer, če ima otrok izkušnjo s starši, ki so spremajoči, ki uspejo naprimer, ga pomiriti, ko je on žalosten, ne? Ki zadovoljujejo njegove čustvene potrebe, bo najverjetneje razvil schemo v sebi, da je on vreden ljubezni in da so drugi ljudje tudi taki, na katere se lahko zanese. Ne? V primeru pa, da otrok doživi, on naprimer kliče mamo, želi v bistvu pozornost, ampak je v bistvu ga noben ne sliši, ne vidi, kot ena moja klientka, ki je omenila v bistvu, kada je zrak, kada jo noben ne opazi, ne vidi. In ona je potem razvila schemo o tem, da ni vredna ljubezni in da tudi drugim ne more zaupati. In na podlagi te scheme, ki jo je razvila že zelo skode v otroštvu, je tudi dojemala potem odnose z drugimi ljudmi. Ne? Itak me noben ne more razumeti, noben me ne more imeti rad. Ne? Itak sem jaz nevredna. Ne? Tudi če bom najdla partnerja, bo slej ko prej se skazalo v bistvu, da me ne mara, ker taka sem. Ne? Nisem vredna ljubezni. Ne? Tako da dejansko te scheme vplivajo na to, kako mi vzpostavljamo odnose, kako reagiramo v odnosih. Ne? In terapevtski odnos, moče še to, da se te scheme lahko preoblikujejo na podlagi nekih novih odnosnih izkušenj. Ne? Če bi imeli naprimer nek nov odnos s partnerjem, ki je zelo drugačen od preteklih odnosov, bi lahko prišlo tudi do spremembe teh schem. In seveda je terapevtski odnos ena izmed teh izkušenj, kjer lahko delamo s temi schemami, ki smo jih izoblikovali že kot zelo majhni. Tako da, ena stvar, ki se zgodi v terapevtskem odnosu, je, da klient ponotrani pozitivno izkušnjo terapevtskega odnosa. Naprimer, če nikoli v življenju nima občutka, da ga nekdo razume, sliši, ne, in da sprejema njegova čustva in doživljanja, lahko to v bistvu morda prvokrat doživi v terapevtskem odnosu. In na ta način zgradi neko novo schemo te interakcije. Ne? In tudi razvija nek nov odnos samim sabo. Ne? Če bo prej mogoče zelo kritičen, zelo ponižujoč do sebe in potem je odnos s terapevtom, ki ga sprejema, razume, bo on začel razvijati vse večje sprejemanje, sočutje in razumevanje samega sebe. Se pravi, kada ponotranimo to izkušnjo s terapevtom in razvijamo nek nov, pozitiven, notranji odnos samim sabo. To je en aspekt spremembe. Drugi aspekt spremembe pa je, da dejansko nov odnos s terapevtom omogoča tudi spremembo teh starih schem. Govorimo o spominski rekonsolidaciji. V zadnjem času se v raziskavah psihoterapije veliko govori o tem, da je dejansko možno spremeniti te zgodne spomine, te implicitne spomine in implicitne scheme, ki so nastali lahko že zelo zgodaj v otroštvu, prek procesa rekonsolidacije spomina. In Eker je eden od avtorjev, ki je prvi pisal o tem na področju psihoterapije, in je prišel do pomembnih faz, do katerih rabimo prideti v psihoterapevtskem procesu. Najprej rabimo prideti v stik s tem starim čustvenim spominom. Ne? Naprimer, klient ima izkušnjo, evo, tudi ta terapevt me ne razume. Ne? Tudi ta terapevt ni uglašen name. Ne? Naprimer, res sem nevredna ljubezni, tudi njemu ni mar zame, ne? Ampak obenem klient lahko doživi novo izkušnjo, ki je drugačno od tega. Se pravi, terapevt dela s tem procesom in klient dobi občutek, ej, mogoče pa to ni čist res. V tem trenutku se čutim razumljena in pride do te faze transformacije, ko je staro emocionalno izkustvo soočeno z novimi izkušnjami,
ki so na nek način kontradiktorni starim izkušnjam. Ne? Klient doživi neko novo izkušnjo, ki je zelo drugačna od stare. In to omogoča transformacijo in spremembo starega spomina. In to dejansko omogoča potem tudi izginotje spominov, izginotje simptomov, neko globinsko spremembo. To je faza verifikacije, se pravi, klientu dejansko nima več simptomov, ki so bili povezani s to primarno schemo. Tako da, evo, imam še par minut, tako da pomembna je ta izkušnja kontrasta med starim odnosom in nečim novim. Se pravi, klient doživi novo izkušnjo, ki pa za nekatere kliente ni enostavna, zaradi tega, ker klient se začne zavedati, kaj vse je manjkalo v preteklih odnosih. Pride v stik lahko z bolečino, kako je bilo, ko ni bil slišan, ko ni bil razumljen, ne, in lahko se bo tudi upiral proti temu. Ne. Nekak bo hotel terapevtu postaviti v staro vlogo, se pravi, da ga ne razume, da ga ne spoštuje in tako naprej. Ampak obenem je ta izkušnja kontrasta med starim in novim srce spremembe teh starih schem. Tako da gre dejansko za hkratno zavedanje bolečine starega, se pravi, nisem bil razumljen, nisem bil slišan, naprimer, in hkratnega zavedanja tega novega odnosa, do tem trenutku me pa nekdo sliši, razume in to dejansko omogoča spremembo teh starih schem, starih pričakovanj in spominsko rekonsolidacijo. Tako da v tem procesu bo klient žaloval za tem, česa ni dobil, ne? In hkrati bo prišlo do spremembe v schemah samih in bo prišlo do odprtosti za nekaj novega v odnosih v sedanjosti. Ker ni dovolj samo ena izkušnja, rabi kar veliko teh novih izkušenj, da pride v bistvu res do spremembe schem na nekem globinskem nivoju. Evo, mi smo prišli nekako do konca tega predavanja, tako da imamo čas za nekaj vprašanj. Tako, najlepša hvala za predavanje. Mogoče združim dve, ki sta nekako na vrhu popularnosti in sicer, kateri so razlogi, da se terapeut odloči prekiniti terapevtski odnos s klientom in kolikokrat ste v svoji praksi zavrnili delo z določenim klientom? Ok, mogoče to zavrnil delo s klientom sem, seveda v bistvu ponovati že na začetku, ko naredim nek uvodni razgovor, lahko opazam v bistvu, da morda nisem kompetenten za določeno področje in da bi bilo boljše v bistvu, da gre klient v bistvu k enemu drugemu terapeutu. Ne? Naprimer, če delam v zasebni praksi, naprimer ne delam z odvisnostjo od drog, alkohola, tudi nisem specialist za motnje hranjenja, naprimer, ali pa za delo s psihotičnimi motnami. Ne? V tem primeru bi v bistvu predlagal druge terapevte. Seveda, prekinitev terapevtskega odnosa lahko se zgodi, da ima terapevt, naprimer, lahko zelo močen kontratransfer. Ne? Naprimer, da doživlja v bistvu zelo močna čustva povezana s klientom, lahko se zgodi, da ima tudi on neko nepredelano izkušnjo, ne? In v tem primeru, naprimer, je morda prije do te točke, da vidi, da v bistvu ne bo koristen, ne? Ali pa seveda lahko prije do težavnih procesov v terapiji, naprimer, da se klient čuti preveč napadenega strani klienta, da tega ne more zdržati, da se čuti ogroženega. Tako da dostikrat je povezano v bistvu s temi kontratransfernimi vsebinami. Ok, hvala. Glede na vaše izkušnje, kolikokrat človek v povprečju zamenja psihoterapeuta oziroma psihologa? Se vam zdi to prevečkrat, premalokrat? To bi težko rekel. Se pravi, nekateri najdejo takoj ujemanje in se počutijo dobro in nadaljujejo z enim terapeutom do konca procesa. Če pa imamo občutek v bistvu, da nekak nekaj ne štima in da se to ne spremeni, da to nikamor ne gre, in ne,
je pa v bistvu fajn razmišljati tudi o zamenjavi. Seveda je fajn, da bi terapevt in klient govorila o tem, kaj se dogaja med njima. Ne? Se pravi, fajn je povedati, naprimer, terapevtu, če čutimo, da nekaj ne štima. Ne? In seveda, če vidimo, da to ne vodi tja, kamor želimo, potem v bistvu lahko razmišljamo, naprimer, ali bi zamenjali, ali bi spremenili. Ne? Koliko časa v povprečju traja delo z enim klientom v vaši praksi, da pride do globljih sprememb? Ok. To je spet mal odvisen, kako bi rekel, od klienta do klienta, za kakšno težavo gre. Ne? Ampak zdaj, če gledamo, naprimer, da ima nek klient težave že v zgodnem otroštvu povezane s travmo, z zlorabo, nasiljem, je ponovat potrebno daljše obdobje terapije, da bi lahko prišlo do nekih res globinskih sprememb, se pravi eno, dve, tri leta. Ne? A veste, če pa oseba v bistvu doživi neko travmatsko izkušnjo, pa naprimer imela relativno dobro otroštvo, ne, se pravi varno navezanost, ne, ampak prišlo pa je do nekih travmatskih izkušenj. Zdaj v življenju pa je lahko terapija tudi relativno kratka, ne, ko gre za v bistvu 4 mesece, 5 mesecev, 3 mesece, naprimer. Tako da je to res odvisno od posameznika. Ok. Sicer je odnos in delo s klienti kompleksno in raznoliko. Kaj so najbolj pogosti načini poskusa vzpostavitve alijanse po prekinitvi? Se pravi, če pride do motne v alijansi, kaj narediti? Uh-huh. Redko. Se pravi, ena stvar je, mi rabimo klijente poprašvati, kako jim je v odnosu, kaj čutijo, kaj doživljajo. In če vidimo, da je prišlo do motne v alijansi, včasih gremo nazaj na dogovor. Ne? Naprimer, če je problem v tem, da ima klient občutek, da v terapiji ne dobiva tega, kar bi želo dobiti, se lahko vrnemo nazaj. Ok, kaj resnično želite? Ne? Kaj so ti cilji, ki želite doseči? Kaj ti skrbe se zmotili? Ne? Kaj šlo narobe tukaj? Ne? In da probamo najdeti ponovno ta dogovor. Lahko pa je problem bolj na nivoju odnosni ravni, se pravi, da ima klient občutek, da ga ne razumemo, ne slišimo, da smo bili kritični ali karkoli. Potem pa tudi rabimo o tem govoriti. In v bistvu pomembno je tudi, da mi prevzamemo odgovornost, ne samo klient, ne, za svojo interakcijo. Včasih to pomeni, da se bomo tudi upravičali. Ne. Ena od metod je tudi metakomunikacija. Da bova govorila o tem, kaj se dogaja med nama tukaj in zdaj. Ker bom tudi delno podelil svoje občutja v odnosu do klienta, naprimer. In na ta način, se pravi, ko bomo delali tukaj in zdaj v odnosu, lahko pride do neke razrešitve tega problema, konflikta, ki je nastal v terapevtskem odnosu. Ok. Najlepša vam hvala. Vidim v vprašanjih, da ste nekatere celo navdušili, da bi nadaljevali svoje izobraževanje v smeri psihoterapije, ker so spraševali tudi, kje se kaj da izšolati. Najlepša vam hvala za vaše predavanje. Pa ja, vse dobro in nasvidenje. Najlepša hvala in v bistvu lepo srečanje še naprej. Hvala. Teda, srečno, dio.